Dobro večer, še enkrat uradno vsem skupaj, mi smo se že začinoma pozdravili. A lahko za začetek, zato ker vem, ker sem se potikala z enimi mojstri, ki se ukvarjajo s točkami na dlaneh in vem, da koristi aplavz ne samo gosti, ampak tudi nam iz zaploskamo za dobrodošli. Sama pripadam generaciji, ki jo je DSM vzgojila, pripadam namreč tako imenovani. No, mislim, že tako, da ne, ja vidim se, sem se prav zamislila. To je tako imenovana izgubljena generacija, ko so starši v času socializma, ne govorim vsi, ampak v naših podeželskih koncih je bilo tako, zidali hiše, imeli službe in ni bilo kaj dosti časa za pogovor z otrokom, otrok pa potrebuje ravno to. In takrat so nam prišle knjige DSM-uk izjemno prav, kajti ona je govorila v svojih knjigah o tistem, o čemer se ni govorila, torej o tem se ne govori. In danes, po 30 letih, ko sem sama odrasla bralka, z močnimi življenjskimi izkušnjami dobim v roke knjigo Odred, torej nov roman Dese za odrasle. In ker imam sama tudi družinsko izkušnjo, tako z očetom, kot zaradi izčrpanosti pred leti in vikend na psihiatriji, bi rada povedala, da je Desa bila zelo prijazna v tej knjigi, zelo humorna, zelo življenjska in da je delno knjiga tudi autobiografska, hkrati pa potrjuje izjemne avtoričine življenjske izkušnje, pa tudi domišljijo, ki se pa pogosto ne more kosati z resničnostjo. In tako človek po prebrani knjigi ugotovi, da ni pravzaprav velike razlike med zaprtimi oddelki in tem, kar mi spremljamo vsakodnevno, predvsem v informativnem programu naših medijev. Desa, kdo je dal pobudo za knjigo? A da prav pobuda, da bi to dal? Si bila ti tista, ki si ponudila v mladinski knjigi? Ja, normalno, ja. Je šlo za... bilo kot ponavad. Treba je bilo nekaj van zdobiti. Upam, da sem zadnjič tako se lotila knjige. Ja, me pa zanima, mislim, zaradi pač te trenutne situacije, ki je, a ne, v Sloveniji družbeno-politične in bi rekla tudi nekega vzdušja, ki vlada, ne prav posebno optimističnega, med ljudmi, sem hotela prikazati, ne, čez to knjigo, da v bistvu po domač povedano vsak norc pride na oblast. Ne, tako, to je bil nek osnovn motiv, ne. Pa te, kakšni mehanizmi so v človeku, recimo, kakšni mehanizmi se sprožijo, kakšne manipulacije se uporabljajo, kako se sami se plažemo, recimo, da upravičujemo neka dejanja, ne, da lahko živimo s sabo, ne, da lahko tudi najbolj neka zavržena dejanja najdejo, človek lahko zanje najde upravičilo, pa samem sebi, da lahko še naprej živi sabo, samim sabo v istom stanovanju. V tem stanovanju predvsem vsem dne. Ja, no. Dogajalni čas tega romana Odred, delo mi naslove je ljubezenski odred, tako se namreč poimenuje skupina psihiatričnih strah. Torej, posamezniki, ki so se znašli na psihiatriji in vključijo takoli drugače, se družijo leto dni in v tem leto dni se pravzaprav zgodi marsikaj. Vstopimo v zgodbo v času dopustov pred jesenjo, torej pred novo sezono. In zgodba se tudi zaključi v tem času, v katerem smo zdaj, ko so barve izjemno lepe in uživanje. Desa pa zato, ker je roman izjemno živ, ne samo opisovalno, ampak tudi z dokumentacijo, ne? Zapisi iz posnetkov, potem s pismi, ki so jih protagonistke in protagonisti pisali, ne? Pa tudi z mnenji psihiatra, torej strokovnih delavcev, ne? Pa me zanima, kako je bilo tukaj s tem prestopanjem v vloge, v like, kajti ta vaš roman je izjemno arhetipski, ne? Ko sem poslušala ljudi, ki so doživeli močne panične napade tudi, pa bili hospitalizirani, pravi, da so pravzaprav v tem romanu, ki so ga požrli v tem kratkem času, ko je na police, povsem našli sebe v vseh likih. Kako vam je to dinamiko spodilo? Ja, ja, no,
mislim, v bistvu je skoraj tako, vsako zgodbo, bi rekla, projektiram na likih, ne. Dobro, imam nek motiv, imam neko željo, kaj bi rada povedala, na kaj bi rada opozorila. Tudi neke svoje emocije, recimo, malo pucam, ali ne, pri teh stvarih, ampak vedno je pa bistveno pri tem, kakšne like si naredim, ne. In te liki mora biti zame verjetni, ne, ker če so zame verjetni, potem bolj so tudi za vas verjetni, ne. In v bistvu je zgodba s tem, ki so liki postavljeni, da so dejansko, jaz točno vem za vsak lik posebej, kako izgleda, kako govori, kakšen glas ima, kaj, tudi kaj se bo po knjigi z njim dogajal, po koncu knjige in tako naprej. Zame so živi, ne, in že s tem v bistvu oni mene na nek način napeljujejo v zgodbo, ne. Kaj se jim, zelo veliko razmišljam od njih, ne vem, kako se jih zmislim zdaj točno, ampak tudi recimo dostkrat uporabim, kak seveda priznam, da se tudi malo zgledujem po ljudeh, ki jih poznam, a ne. Ampak ne tako, da bi bil en lik, to je pa, ne vem, Jožica Fergazer, ona je tudi modrstva. Ne, ampak recimo kakšne detajle, kakšen način razmišljanja, kdaj, tako, take, bi rekla bolj silhuete, no, kakor silhuete teh ljudi, no. Tako da ja, no, mislim, več poti imam, da ustvarim en lik, ampak dokler jaz njemu ne verjamem, ga ne bom dala not. Bi pa rada povedala, da je Vesa zares izjemno oblikovala te like, ker dejansko film se vam odvija pred očmi in to je velik talent, ne, da lahko avtor pravzaprav zgodbo nariše, da je toliko poglobljen bralec, bralka vanjo. Desa, Alenka je zelo zanimiv lik, ne? To je televizijska voditeljica, ki se zaradi stresa... Ni Miša Mark. Ne, ampak smo pomislili na njo. Ja, vsi spomislili. Jaz pa nisem ali kogar pomislili, jaz sem samo na Alenko. Točno tako. Alenka ima svoje življenje v knjigi, kaj ne more živeti mirno tam. Kaj je edina voditeljica v Sloveniji, ne vem, res. Pacijentov, ki so bili na oddelku že pred našimi junaki, je bilo 8. Vedli so se, kot da je psihiatrični oddelek njihova lastnina. Nalivali so se s čajem, metali kocke in kričali drug čez drugega. Ko je vstopil terapevt z višjo medicinsko sestro, so utihnili kot pridni učenci. Slišati je bilo samo šelestenje papirjev, ko je profesor dr. Mramor namrščeno listal po svoji mapi. Čeprav to z našo zgodbo nima nič skupnega, naj povem, da je primarij takšen, kot se zrele ženske že stoletja predstavljamo privlačnega moškega srednjih let. Okrutna dopoldanska svetloba mu ni prav nič škodovala, čeprav je skozi umazane šipe ponižujoče razkrivala staro, močno oguljeno sedežno garnituro, na kateri so sedeli in ožganine od cigaret na klubski mizici. Še posebno neprizanesljiva je bila do madežev na stenah, okrašenih z morbidnimi in pogosto nerazumljivimi slikami, ki so jih pacienti ustvarjali pri likovni terapiji in si jih nihče ni želel gledati. To je uvod. In potem je zanimivo, da je Desa dramaturško knjigo sestavila tako, da je vrhunec čez cel roman. To pomeni, da se vse skozi zelo smejite. Desa, zdaj me pozanima, kako pa ti je uspelo te najbolj težke situacije, ne? Si si omenila samo to človeško ranljivost, obložiti s humorjem. Gre preprosto za pogled na situacije? Ja, gre za... Ker ni nič kaj pofrizirano, to o tem govorim. Ne, ni, kakšne scene so kar krute, ne. Lej, v bistvu, meni življenje, če, to sem že večkrat povedala, kaj si recimo v neki hudi situaciji, težki, da si ti neki kot ga dogaja, seveda se ti to nazdi smešen, ne. In
ampak ko smo ven ali pa ko mine pač en čas, ko se lahko ustvari distanca, pa zelo veliko situacij, no razne res tistih, ki te močno zaznamujejo, ne vem, izguba ljube osebe ali karkoli, ne, z teh stvari se pač res ne moš nikoli norca delati, ampak marsikaj se ti pa zdi z nekaj distance smeš. Zato, ker jaz mislim, da vse, kar pogledaš z neko časovno distanco, če si sposoben prepoznati tudi te smešne elemente, jaz mislim, da je to zelo zdravo in mislim, da se tudi da, pa še nekaj je, veš kaj je pred mene, se zmeri bar motam, da sem nekaj tle izumila nek humor. Jaz ne znam drugače. Po pravic povedam. Če grem, recimo, jaz ne bi mogla, mislim, ne, da ne bi mogla napisati tragedije z lahkoto, ker jaz sploh ni težko opisati, ampak jaz bi že po treh stavkih bi se začela z tega norca delati. Jaz namreč pato sem naprenesem v življenju. Jaz imam stalno probleme, če me nekam postaviš, pa da je kakšna proslava, pa da je kdo tam kaj patetično izvaja, mene so že tokrat ven nagnali, ker se začnem režati, kar norc. Veste, kaj meni je rekla, ko je prišla? O, ti pa zdajaš, kot da imaš tifus. A ni resno? No, ja, no. Ja, je huda. Zato smeka, kot tifusa ni več. Jaz sem še. Mogoče sem pa jaz kot dinozaver. Moramo se smejati, ne? Ampak... Ja, meni se slej, ko prej vse zdi smešen. In tukaj v tej knjigi samo ena stvar ni smešna in jo tudi nisem mogla smešne narediti. To je zgodba Mirsade, ne? To je, lahko samo opišem, to je... Vse so zgodbe vseh likov, ne? Protagonist in protagonistka obrnive. To je dejstvo, desa, ne? Vsak vravec je sodelavec avtorjev pri knjigi in vsak bere in vidi svet tudi svojim očmi, ne samo v knjih, ne? In mislim, da je Bosanka in tukaj se v knjigi zelo zanimivo, naj povem, izražajo tudi stereotipi, ki jih ljudje imamo, drug do drugega, ne, ki je tiho vaš čas in ničesar o sebi ne pove, ko pa spregovori, ne, pa moram priznati, da tudi jaz nisem več svojega srca slišala. In to so zelo pogodne. Njena zgodba je v resničnem življenju izpoved mnogih žensk. Ja, in moram ti povedati, da ta zgodba je dejansko združena iz treh resničnih zgodb, oziroma z dveh, no. Iz dveh resničnih zgodb, iz Mirsada, ki se v resnici obstaja, sem jo tudi prosila, če lahko njen ime uporabim. In sem njeno zgodbo, ki je bila v Trnpolju, v taborišču in še eno zgodbo ene matere, ki so dva otroka, in obil sem združila v eno osebo, ne. Tako da to je pa resnična zgodba Dina, druge so pa zmišljene. Desa, kaj pa se dogaja s tabo kot z avtorico, ko pišeš te stvari? Sama sem recimo ta tip človeka, da ko berem recimo, ker sem sama tudi zelo veliko doživela okrutnih stvari, recimo ko berem, mene zelo hitro marsikaj spomni na resnične situacije življenjske. Jaz pa sem takšna, da bi ti z bičem hodila za mano, ker zame so posol začiščene, jaz pa veliko jočem tudi, kar je potrebno. Jaz pa sploh, če so kakšne živeli pa otroci pa stare ljudi, no, jaz že pri naslovih jo. Kako pa je s pisanjem? Ne s temi situacijami, se ti zvodi, kdaj ta čustveni prelom, recimo, da te lastno pisanje tudi tako posrka, da je v bistvu... Včasih, sicer pri tej knjigi konkretno, ne, ker tle, sem res probala biti čim bolj distancirana, če sem hotela dosežiti ta efekt, bi rekla, prav prepoznave, ne, pa na nek način tudi ta dokumentarističen priokus cele zadeve, ne. Drugač pa ja, so vse tudi zelo jokam. Tudi, recimo, zanj sem brala eno svojo otroško knjigo Anica in Zajček. Ko sem že stokrat, recimo, pa sem jo brala svojemu fantu na glas in sva oba jokala, kaj drž. Res. Vidite, v teh pogledih in pri teh temah življenjskih in človeških pa leta telesa nič ne šteje, ne? Tu pa v duši ostanemo z otroškimi očmi, ne? Mirsadu so omenili.
pa so tukaj še med drugim Frida, mati sinov in žena, ki postane vdova. Potem je tukaj tudi že omenjena voditeljica Alenka. Ne bomo vseh omenili, mislim sem, da bo mogoče Igor Seksida prišel kot inšpektor Seksida, ker on pa je navdihnil po imenovanju inšpektorja kot tak inšpektor. To pa res. Ja, in potem je tukaj tudi zelo zanimiv moški lik, se je kar nekaj Stasine in Primož, ne, ampak ta Primož je zelo zanimiv, ne, ker je takšna svetloba v temi pogosto, ne, kot bi kdo marsikdaj stereotipno razmišljal, pa on z globokim razumevanjem pristopa, ne, in je nekako tudi prvi, ki začne povezovati to skupino pacijentov in pacijent, tako da iz tistega besa in ranljivosti počasi vsak zase leze ven in potem ugotovil, da jim je pravzaprav bolečina skupna. Ne. In kaj se zgodi, ko eno izmed pacijentk zaradi reakcije na Tineta in Bineta, ki sta se na psihiatrijo zatekla zaradi protekcije pred nekimi pacijentami, ne? Ja, sodno sodišče pol na mojte. Ja, in zato, ker ima je pač pacijentka nekaj povedala v obraz, jo zaprejo na zaprt oddelek in se naši pacijenti spravijo, postavijo za njo, zahtevajo njeno izpustitev na odprt oddelek in tukaj se pravzaprav počasi začne nabirati njihova skupna, skupinska moč in počasi prihajamo do navdiha k ustanovitvi politične stranke, kaj ne? Tako. Tako si lepo povedala. Res. Če pa je res. Ja. Res. Ampak nikoli nisem za obnove dobila več kot rešenje. A res? Ker sem svojo glavo razmišljala, tako to je. Ampak res je tukaj me zanima, je bila začetna ideja vse skozi, da bo ta skupinica pripravila, potem ustanovila tudi politično ja, stranko? Ja, to je bila osnovna ideja, ne. Tako kot sem rekla, da v bistvu Da bi pokazala, ne, kako recimo, kakšni mehanizmi ljudi tudi lahko pripeljajo na oblast. Ne, prvič zato, ker mislijo, da pol bojo varni, če bojo na oblasti, da pol pač bojo tudi lahko karkoli počeli. In v ta namen seveda ne. Predvsem pa to, ki si rekla, da bi v delovni nasodbi ljubezenski odred zaradi tega, ker mi v imenu ljubezni oziroma tega, da sam dober hočemo naredimo največ srana, ne, če res pogledaš. To, če poslušaš politike, pa tako da oni vsi tako dober hočejo za ljudi, da ne moreš verjeti, kako to, da se sploh sam niso v spodnjih gatah, da niso že vsega razdali, to plazno in zbudi jih strbi, ne. In tudi oni grejo potem, ja, najprej se zgodi ta skupinska moč, ko se je omenjala, ne. Potem se pa ta skupinska moč, ki jo začutijo in ki jo tudi uporabijo, zaslutijo, da se da na ta način kar še marsikaj narediti in doseči in tako naprej, ne. Tako da, ja, in kar seveda tudi ugotovijo že na kliniki, da je večina njihovih težav psihičnih kriva država, ne, se pač lotijo pol države. Zdaj bom pa prebrala izpoved Sineta in potem vprašala o poimenovanju teh likov, ne, ker so zelo zanimivo poimenovani. Ti pa tako ali tako nimaš kaj govoriti, Sine, ker si totalni loser, ga je zabila Frida. Mogoče sem res luzer na vseh področjih, ampak nisem vsega sam kriv. Bivša mi je po ločitvenem masakru pobrala vse, česar mi ni dal karija. In kar naprej ima kakšne izgovore, da ne morem videti sina. Letos je šel v prvi razred, pa nisem smel zraven. Sposodil sem si, da sem mu lahko kupil nov tovornjak in superge, pa še sploh nisem imel priložnosti, da bi mu jih dal. Da o biznisu ne govorim. Vse je šlo v maloro. Vse. Izračunal sem, da bom moral delati še 318 let, da bom zbral dovolj denarja in mi bojo odblokirali račun. Ja, od česa pa potem živiš, se je zavzela Mirsada, delam na črno, pri raznih kolegih, karkoli, malo to vozim, zidam, prodajam po telefonu. Jebem ti pa tako življenje, je vzkliknil Primož. Kaj češ, nekako moram preživeti, glavno, da ta malemu lahko plačujem alimente. Zelo zanimiv je ta lik, zato ker jaz pa kar nekaj moških poznam, ki so a priori
zelo podobna zgodba. Ne? To je lik, ki je izgubil pravzaprav podjetje, dolžni so mu ostali in je prišla davkarija izstaviti račune in je izgubil ne samo finančno plat življenja, ampak tudi družino, pravzaprav vse ne? In se znašel na psihiatriji. Ja, jaz tudi kar nekaj takih moških poznam in tudi žensk, ker v bistvu v oblikovanju tega lika recimo me pa vodila zgodba ženske, no, pač njene družine, ki so imeli kar en v redu ta gradbeni podjetje, so bili pač podizvajalci, pa so šli pa vsi te vegradi pa vse to maloro. Oni so prejšnji let še zaslužili, ne? Potem pa jim ni več noben noč plačal in se je zgodilo to, tako da so imeli izredno visok davk, ki ga seveda niso mogli plačati, ni bilo nobena varianta, so se borili res leta, so se borili, da bi se ven skopali in ta, ona med tem tudi za rakom zbolela. Zdaj, trenutna situacija je taka, da je ona, da so šli v stečaj, da so otroci, tri sinovi ima pa eno hčer, ne govorijo z njo več, pa z očetom, s hiše jih mečejo. Mislim, res zelo grozna zgodba, ampak ona celo življenje je bila poštena in je delala in tako naprej. In potem se je tako končala za njo in recimo, država pa neusmiljena ta svoj davk zahtevala, nič niso hoteli popustiti z roki, recimo pa blanko, ne vem zakaj, ne. Ker jaz sem tudi dostkrat upremena, sem ja tudi stalno s to davkarijo in srajne, ampak recimo ti si mogel do tistega plačati, če ne so ti one obresti grozno udarili, oni pa lahko ti en let recimo kaj vračajo ali pa dve, pa tam meni zamudnih obresti ne plačajo. To se pravi, lahko bi bili do nje bolj popustljivi, če bi dali en čas, en rok, da se malo nazaj na noge postavil, bi se lahko. Tako je pa niso dali tega časa in to je mene takrat tako razbesnilo, zato sem potem tudi ta lik in to davkarijo noter vtaknila, ne. Ker me je ta zgodba prizadela in še ena stvar je tukaj prsine, to, ki tudi mene osebno zelo prizadene, ker poznam zgodbe moških, ki se ločijo recimo in potem se matere oziroma bivše žene obrnejo proti njim na ta način, da jim ne dovolijo sinov videti, čeprav jih pljačkajo, mislim, čeprav zelo visoke alimente, ki si jih ne more, spoznam enega očeta, ki si ne more niti najemnine plačevati, za jest nima, ampak plačuje pa najviše alimente za sina recimo. Ne. In vse, kar ima, da za njega, ampak ona ne, pa ne vem, pa na sodišču, pa da ni dober oče, pa je res dober oče. Ampak recimo, poznam jih ogromen, res velik moških, ki trpijo tudi zaradi te zakonodaje, ki jim onemogoča recimo biti oče. No. Tako. No, to sem tudi pač šla noter malo. Tema, ki je prisotna, je tudi tema istospolnosti, ne, o kateri se zelo lepo... Vse teme so. Vse vodilne teme, spet tiste, ki so še vedno tabuizirane v družbi, ne. In zelo zanimivo je, ne, zgodba lezbičnega para, ki dobi otroka tako, da se pač neko noč, potem, ko se je pri tihotapil alkohol na psihiatrijo, ne, ljudje sprostijo, ne. In se seme prime, ne? Tako čisto po domače povedano, in kako se vsi skupaj, seveda razen očeta, ki bo to postal, ne, veselijo tega. Ja. Ne? Pa me tukaj zanima še paralela. Kako? Sporednica z fikcijo, čisto... Ja, to klepa nobenega ta paralela, če ga ne poznam. To moram pa kar povedati, razen, ker sem kaj tako slišala, da pač po predpovedvanju ali pa karkoli tako te liki isto spolne so pa kompletno zmišljene, no. Res. Nisem ne lahko črpati. A je še kateri liki pa, ampak sem pa tudi seveda hotela povedati, da recimo, da je pač ljubezen vedno
ne glede na to, ali isto spolna ali ne vem koga, da, da se na, na, vedno na neke podo, iste probleme, ne, naleti na, na iste konflikte, na, da so te mehanizmi, ta dinamika teh odnosov v bistvu niso čist nič kaj dost drugačna od heteroseksualnih. Je pa fajn, ker ima pol, da so tega otroka, pol vsi imajo. Ima veliko družino ta otrok, ne? Zdaj pa se je ustavilo na 40 od 98 strani. Se ni res 309. Ja, ampak na, v, na moj elektronski obliki, ne, tako. Akcija stisne na rit. Ko so si razdelili funkcije, so imeli občutek, da so že zelo veliko naredili za skupnost in njihova vnema se je še povečala. Kot prvo, zgolj poskusno akcijo so izbrali obračun stisnjeno ritjo. Padlo nekaj predlogov, da bi mu zažgali hišo, da bi ga Alenka kot gosta povabila v svojo oddajo in ga javno osramotila, da bi mu sine zapeljal ženo, čeprav je malo verjetno, da jo ima, glede na to, kakšen uduren človek je in tako dalje. Predlog, ki so ga sprejeli, pa je bil Primožov. Mislim, da mu moramo pripraviti past. Sine ti ga zvabi na sestanek in mu ponudi podkupnino, pri tem pa ga skrivaj snemaj. Na to ga bomo veselo izsiljevali. Če ne bo odpisal vseh tvojih dolgov, bomo zadevo predali policiji ali pa jo dali kar v javnost. Kaj ti zgodba sinetova, ne, ki smo jo prej omenili z njegovim zadolževanjem, tukaj dobi nadaljevanje. Ta naš ljubezenski odred oziroma odred na psihiatriji je zaradi prej omenjene pomoči kolegici iz zaprtega na odprti oddelek spoznal svojo moč, ne, in potem se pravzaprav njihovo delovanje prestavi na drugo stran zidov. Ja. In zelo zanimivo desa pa je, da tukaj, tukaj beremo, ne, s tem primerom, ne, kako potem poskuša sine izsiliti gospoda na davkariji, ne, in ga tudi snema in poskuša ponuditi podkupnino, s tem, da ga bo javno osramotil, da je podkupljiv in da bo na ta način si kupil čas oziroma bo nekako se poskušal iztrgati iz teh dolgov. Pravzaprav je birokrat navajen na takšne primere, ne, in mu je zagode nazaj. Ne. Potem pa je tukaj še zgodba z gospodom Medotom, z javno politično osebo, ne, ki mu pa Alenko nastavijo. Ne. Ampak to je pa zelo resnično in zelo blizu temu, kar slišimo po mitih in legendah iz naše družbe. Ne. Dokazati ne moremo bil, pa da se dogaja, tako pravi. Ja, dokazati se pa v Sloveniji resnično da. Ker mislim, da se zakon, ker ga žen misel, kaj narediti kakšno kriminalno dejanje, že temu, še prej ga naredi zakon, spremejo, da ga lahko. Če razumeš? Ja, jaz razumem. Okay. Ja, tako, ali pa si že prej odvetnika, pokliče odvetnika pa reče, ti jaz mislim tamle ukrast, ali pa ugulfat za ene par milijonov evrov, pa mu on svetuje, kako se bo zmazil. Mislim, ali pa kako ne to naredi, da se bo zmazil. A gdje se ti kdaj obračunaš s vsemi temi politiki in s temi javnimi osebami med svojim pisanjem? Ja, ja, ne? Ker takrat, ko sem začela ta odred pisati, moram priznati, da sem pa glih v enem obdobju, kar mi je šlo pa res toliko vse enako zlaj, ne. Kdaj je bilo to časovno? Ja, kar ene par let. Ampak res, ne, to, kar si gledal, pa so tega prejel, pa so ga čez dva, pa si rekel, je pravica, pa je bil čez dva dni že zuni, pa so onega prejel, ampak kaj, kaj bil reveš bolan, ne, pa to se bom sredil. Psihiatri, kaj, mislim, toliko je bilo enih boletnih kar naenkrat, ne. V politiki pa gospodarstvu prav betežnih in to. In ko sem to pa zvala, ne, pa tudi dobro, in da se dejansko ni nič premaknil, ni pa je bela cesta, pa moramo grati, pa visoke davke plačevati, pa zmar denarja živeti. Tle so res močne zgodbe ljudi, ki se borijo za preživetje. Ne. In tam pa tudi pa kar tam, jaz sem res jezna, ne. Se pa sem nehala brati cajtnje, pa televizijo gledati in vse te stvari.
Ampak začela sem jaz te, bi rekla prav z enega cinizma, ne? Z enega tazga sarkastičnega razpoloženja, ne? Pisati to. Ne? In potem naš ljubezenski libret, ne želim vam vsega izdati, ne? Se znajde na robi. Bova obračunali. Se znajde na begu, ne? Najprej jih zaprejo, potem pa bežijo. Ne? Kakšna komplementarnost, ne? Pravzaprav je tudi kriminalno malo. Ne, zelo kriminalno, zelo kriminalno je. Ne, je, so kar nekaj kriminalni dejanj zgodi večinoma po nesrečam. Ampak nekak jim nazumeraš, ne, teh kriminalnih dejanj, ne. V bistvu so, mislim, bi jih celo lahko razumel, kot neke sorte pravična kriminalna dejanja, če ne bi oni to dejansko počeli zaradi sebe, ne. Ker se pravim, tudi oni potem, ko začutijo, da imajo moč in kaj se vse da in tako naprej, začnejo delati zase za svoje koristi in upravičujejo, da gre pa za narod, ne. Ampak lahko ti pa zdaj povem, kako sem pa sploh na idejo za ta roman prišla, pa kakšna je bila čist prvotna ideja. Vse to me na začetku zanimalo. Pa kaj se pol, jaz sem se še zdaj razpomenila, že 100 let nisem v tem. Se zato je spravim, da bi morali pogovori neke 2 uri, ne, ker v drugi uri še ne potiš, no. No, ampak, umir se. Dejansko sem iz enim, smo bili na obisku pa enemu mojemu sorodniku in smo se jezili, ne, čez državo in tako naprej in politiko, čez politiko in tako naprej. In potem sem rekla, najbolj bi jih zafrknil, če mi organizirali, da ka bojo volitve, da gremo čisto vsi ven z države, čez mero. Da ni ne bo nobenega na ulica in da se bojo oni pelali zjutri na volišče. Pa bojo prišli samo predsedniki stran v svojim družinom. Vse, kad to bi bilo pa tako fajn. Da se potem ta predlog tudi v knjigi pade, ne. In to sem si živo predstavljala in je smela v glavu vse organizirati, kako bojo bolence evakuirali, kako bojo domove za starejše, pa vse sem imela in kako bi šle pač ženske z otroci, bi šle v Italijo, pa malo šoping, ne. Pa tako to sem imela vse že v glavu, celo logistiko, kako bi se to dali. Mogoče pa bo gnaj. Desa, ta roman ima tudi, kar se tudi omeni, ne, vmes prvine mehiške nadaljevanke, ne. Sploh s temi drobnimi, in tega nisva še omenili, ne, ljubezenskimi naklonjenostmi, pravzaprav zaljubljenimi naklonjenostmi, ne. Ko se ena izmed pacijentk najprej zaljubi v temnopolto obiskovalko, ki prihaja na obisk kolegici, ne, in potem tudi misli, da je vanjo zaljubljena in tako. To so zelo zanimive stvari, ne. Frida, ki postane vdova, pride potem na srečanje z vratarjem, ne, za katerega so vsi mislili, da je gej, ne. Ona, je pa metro. Ona pa pravi, da še toliko boljše, ker ne bo silil vanjo, ne bo imela mir. In ob tem so gej tako fine prijateljice, ki gledajo s tabo, kako že pocukrane? Mehiška nadaljevanka, kaj ne vem. Komedija, verjetno romantična. Ja, romantična komedija. Pastisnice znajo, ne, prijateljice. Ja, ja, so, ne. So take muce. So, ne. In tukaj, kar me zdaj nadaljevanju zanima, je ta zgradba romana, ne, koliko pa je bilo treba urednikom delati s knjigo? Ne, skor. No, mislim, prvi urednik, ne, se zato ta knjiga tudi toliko čakala na izid. Čakala na izid, ker prvi urednik je bil Andrej Irc, ni imel časa prebrati zelo dolgo, ker je imel toliko drugega dela in potem sem jaz rekla, da brez veze, ker tema je pa dost aktualna, ne, da bi zdaj, ker se še ni dost sprememb v družbi zgodil, ne, da ne bi čakali, da bomo, ne vem, monarhija ali pa, da se bomo priključili, ne vem, Norveški, recimo, ne. A bilo fajn, če bi nas Norvežani kupili. Pili ali kupili? Pili. Kupili.
ali pa Švedi. Ne, tako so nas pa Hrvati pa Rusi. No, ok. Ni bil to moj namen, da povem. Fino bi bilo, da nas ne bi nihče, ne? Ja, žal. Čekaj, kaj sem hotela pa sploh povedati? O ljubezenski izgubljenosti smo se pogovarjali, tudi o Fridi, ne? In to pa je resnična zgodba tudi, ne? Da na psihijatrija je marsikdo našel svojo dušo, ne? Sopotnice. Jo, sokijo pa poždrgi. To pa najlažji. Ne, ampak gre za to, da se tudi pri teh aktivnostih, ki se potem začnejo, ne, diverzantskih, pa vse to, vedno čez neka skupina, ne, pa če so tam ljudje primerne starosti, pa spolov, pa tako naprej, ne, kakšne iskrce preskakujejo. Jaz sem, posod, kamer sem prišla, sem se takoj zatreskala. Pa si pa domišljam, da se drugi to... Ne, že v osnovni šoli. Spomnim, sem prišla v prvi razred v osnovne šole, pa je tam en fantak sedel luškan, pa sem prišla k njemu, pa sem ga za krabatec zagrabila, sem nekaj, ti se boš poročil z mano. Mama, ne! Sem džrk, džrk. In potem je mama odpeljala in potem so ga predpisali na drugo šolo. Ja, jaz. Zaradi bodočine svoje žene. Pa je pa tako zmeri bilo. Ja, no. Sem rekli, na štajerskem koncu bi rekli, Desa, ti si vun z hudiča. Prosim? Vun z vraga. Vun z vraga, jaz. Desa, ampak vendar je me zanima, koliko let se je te knjiga pisala. A ja, no, tako niko sem ti hočela povedati, ja, to pa sem pa malo zašla. Disk se malo postavlja. Ja, no, potem pa je pač to prevzela Nela Malečka, ona pa zelo pragmatična, ker drugač te uredniki, s katerimi sem do zdaj sodelovala, so imeli navado pisati pripombe na rob z rdečim. Kot v šoli. Ja, ker sem jaz najprej zagledala tist, vedno čist blaznela, ne, pa sem pa prebrala te pripombe in moram reči, da sem mi kar veliko sprejela navadno. No, Nela pa ni rekla, ni tega delala, ona se mi je tako na ene pol strani napisala, kaj se ne zdi, da bi bilo dobro spremeniti, pa ne vem. In je mi je tudi kar, bi rekla, vse prav skoraj, ja. In ker je zoprn, ki ti, ki pišeš knjigo, pišeš, in ti si not, in kaj končaš, če greš tako stokrat prebrat, se nič ne vidiš, ne. Šele pol, kad mine en čas, ne, kad ti, ne vem, par mesecev ali pa en let časa mine, pa greš ti še enkrat brat, vidiš, kaj bi bilo treba narediti, ja, pa kaj popraviti, pa to. In tako da urednik je ta bralc, v bistvu, ki ima distanco, ki jo še nimam. In tako da jaz meso se zdijo kar koristne. Pa dobiš ne distanco do svojih del? Ja, dobim čez čas. Ja, voljda. Zato jih pa tudi naberem. Ker ti pa ni fajn. Ker jaz pa ne moram z rdečim svinčnikom si pisati na rok, tebi pa treba spremeniti. Že izdane knjige. Ne. A ne boš še ti kaj prebrala? Imam v njih pravih očar s sabo. Ja, resno! Ne, zdaj mi upadala un enšo font. Nisem sploh pomislila, ampak zdaj bom. Ne, ne, ne vidim. Pa namaram izbrati, ker jaz se pol ne mislim. In se včasih pa začnem tudi kar kaj izmišljavati. Pa kaj se vstim, pa vse sorte, tako da radite. No, ampak bom pa povedala takole, ne, ko se zgodi ena izmed situacij na psihijatriji, izkoristijo priljubljenost hospitalizirane Alenke, ki je voditeljica, ki je prišla na psihijatrijo od izčrpanosti zaradi pritiska in potem, ker ima ona seveda dostop do medijev, vse skupaj izmenijo, da jih bo ona poklicala pred psihijatrijo in to zares storim. In želim povedati za konec samo to, da v novem romanu Dese muk je dobesedno
zapisana struktura naše družbe. In se mi nekako zdi, da ne zgolj slovenska, ampak bi rekla, struktura človeka je v njej, ne? In če se je človek sposoben, in da je knjiga pisana z eno odmaknitvijo in da je humor tudi ena zelo poglavitna sestavina tega dela, da se strinješ, da ne bodo ja, vpravci dobili občutka, da bodo tega. Kje? Stvar je v tem, da ljudje smo ganljivi. Meni so ljudje tudi te, ki najhujše lumparije delajo, so mi na nek način ganljivi. Ne? Jaz vidim skozi njih enega mehnega otroka, ki ne vem, kaj se in zakaj je potem tak postal ali karkoli. Pa tudi smešni smo mi, ne? Mislim, pa vse smo smešni, smo ganljivi in je pa ena stvar, ki bi jo pa rada povedala zdaj, ker knjiga že pač toliko ljudi jo prebrali, da jo moški doživljajo popolnoma drugače kot ženske. To sem pa čist pa. Oboje mi je všeč. Kako je v enim kateri? Ja, ženske pravijo približno tako kot ti. No, mislim, tudi čustveno jo doživljajo, tudi jih se zamislijo, pa kakšen včasih tudi kaj skratka, bolj tako globok grejo noter, ne. Moški se pa sam režijo v scajt. Pa zabavajo. In meni je to super, da lahko oba spola najdeta neki zase noter, to se mi zdi prav, sem kar ponosna, ne? Da moški ne reče, ah, to je zabave, ali pa da ženske reče. Si zato je vredno naslov samo odred, ne? Ker če bi bilo ljubezen, si ja, moški, ne? Ja, ne, pa tudi zavajajoče bi bilo, ne? Se sem pol, sem nihala, ko se vodil, ne, pod ljubezenski odred, tudi v katalogih še samo to vse, kar ne samo odredbo, ker je to zavajajoče, ampak sem pa premaknila podnaslov potem. Kako zričiti druge proti svoji volji, tako. Proti njihovi volji. Tako. Desa, a si zadovoljna z naslovnico knjige? Ja, izredno. Pa ti? Ne, jaz se zdi res lepa, no, a ne? Tako odbita, pa tudi dekorativna, tako če jo imaš na mis, kada imaš tako pohištvo, imaš lahko vseh tonih. Za posterje. Tako je, jaz zelo dost tudi berem te psihiatrične literature, pa ne psihološke, sploh ne ta pop psihologija, ampak prav resne psihiatrične knjige. Kakšne so tako zabavne, ki opisujejo resnične primere tudi noter, ti imam nare. In ker me res zanimajo, no, te mehanizme človeku, ki te pripeljajo v neke take skrajnosti, recimo neke skrajne situacije, v to, kaj sem, da nisi več sposoben funkcionirati, skrbi da postaneš čist katatoničen, da vse to. Zanima me ta krhkost človeške psihe, no. Pa zakaj eni so bolj krhki, zakaj so eni močnejši. To me res izredno zanima, no. Tako da, zato zdaj mislim, da tudi ljudi tako opazujem, pa poslušam, pa tako z tega stališča rada. Opazovanje je sposobnost, ki jo pisatelj mora imeti zelo razvito, ne? In čas zanje, ne? Ja, tudi zelo naporno. Drugem pisatelem mogoče niti ne toliko. Mene pa je zelo naporen, ker mene ponavadi opazujejo. In pol pri opazovanju? Ja, pa vsem. In potem jaz težje opazujem, ne? Ker me vidijo, da opazujem. In potem imam, ne vem, tle imam malo problemno. Kdo pa opazuje? Ja. Opazovalci. Vsi k me vidijo, k me poznajo, ne? A veš, a si ne zakamufliraš? Ne. Kako? Jaz sem pa res težko. Ne, se veš kaj se doskrat, me kdo niti na privatno prepozna, ne? Ker jaz drugače hodim v starih trenirkah, pa brez mejha, pa to. Pa me res,
ne pričakujejo ljudje, da bom tako se okoli valila, ker je ena ogromna, zamorjena črna masa. Ampak pa pa kaj usta prema, vi ste videli samo okne, tako da nam nimam kam uideti. Pa se tako je podobno z mnogimi javnosti izpostavljeni. Jaz vedno, sam njim ni treba opazovati, njih zanima sem to, če drugi njih. Pa res je. Spoštovana Desa, hvala lepa. A bi nam še rada kaj povedala? Glede, kako se zdaj smeje, ko je konec, ko je prišla. Pa ne, se mi ne, fajn je bilo, ampak veš, če smo zanima, kaj imaš po drugo to. To imam. Laske si si pstila! Jo, zdaj so mama zgodovila, mama ljubezensko preteklost. Ne, ne. Ja, sva se na festivalu ljubezni srečali. Tako je, res. Pa, pa spomlad je vodila ena otroške... Zaključek kulturnega dnevnika, ker je Desa v Mariboru gostovala. No, lahko se mu to povem, ker se striže na kratko. Desa je prišla k nam ob zaključku šolskega leta v Maribor. To so stvari, ki, ki ne pridajo dobravk in dobravce do javnosti, zato ker se slovenskim medijem zdi škoda časa. Ne samo za otroške avtorje, ampak za vse, kar je povezano z otročki in z mladino. In jaz sem doživela izjemno ganljivo spoznanje, ko smo gostili v istem letu Deso Muk in Andreja Rozmana Rozo. In je 300 otrok polna dvorana Narodnega doma prišla. In otroci so Deso požirali, vedeli o njenih knjigah vse. In tukaj se jaz sprašujem, kot opazovalka te naše družbe, ali tisti, ki prejmejo najvišje državne nagrade, sploh vejo, kaj počnejo ljudje, kot je Desa Muk. To so avtori, ki zares generacijam prinašajo odgovore in spoznanje. In to so otroci, ki Desa ne bojo nikoli tudi prišli do tebe in ti rekli hvala. In jaz se poklicam in počutim, da ti rečem, da je hvala. Prosim, ni za kaj. Ne, sej, jaz zelo rada imam ta druženja z otroci, meni jaz vse nazaj ljubim tam. Mi treba nič meni hvala reči. A veliko gostuje še vedno? Eno, zdaj že malo manj, ne. Pa zdaj imam, naporne so tudi tam. Ja, veš kaj, nisem več najmlajša, pa tudi pohanenih bolezni imam žene. Tako da me kar izčrpa. Hvala lepa za obisk. Dej se bo nocoj podpisovala svoj roman. A res? Ja, res. Ja. Selem. Res, izvolj. Ja. Hvala lepa.